Dragi gledalci in gledalke, tudi letos se bliža najdaljša noč v letu, ki upam, da jo boste tudi letos preživeli v naši družbi. Mi pa vas vabimo na snemanje naše prav posebne, leto že desete, silvestrske oddaje Spolko in Majolko v novo leto, ki pa bo letos na ranču Burger Veniše v Nazari. In pravno tu se bo odvijala naša lepa silvestrska oddaja. Tako kot vedno, tukaj bo polno glasbe, humorja, plesa in še marsikaj. Zato le bodite z nami 18. decembra. Od 17. ure dalje na ranču Burger Veniše in tukaj se bomo imeli zelo, zelo lepo. In lahko si že sedaj rezervirate tudi prosto mizo na telefonsko številko 041 710 545. Se vidimo na leto že deseti oddaji Spolko in Majolko v novo leto. Vabljeni!